Hvaljen Jezus, bratje in sestre, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes razmišljamo na tretjo postno nedeljo o templju, o svetišču našega Gospoda, ki je svetišče njegovega telesa. In seveda, njegovo telo je sveta cerkev, njegovo skrivnostno telo, kot nam govori tudi blaženi apostol Pavel. In o tem templju je govoril, ki se bo vzpostavil potem, ko bo uničen, potem, ko bo darovano njegovo človeško telo, ko bo usmrčen na križu. Torej, ta tempelj je postavljen ob Gospodovem vstajenju, poveličeno njegovo telo in potem se še, bomo rekli, ustanovi sama sveta cerkev na sam binkoštni dan, ko Gospod apostolom pošlje svetega duha. Začetek svetega duha ob vstajenju, kot smo rekli, prejmite svetega duha, apostolom, katerim grehi so jim odpuščeni, katerim greh odpustite, so jim odpuščeni, katerim zadržite, so jim zadržani. Glejte, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. In res, vse dni do konca sveta je z nami v sveti cerkvi. Vidite, deluje naš Gospod kot prerok z veliko začetnico, ker naš Gospod je pravi veliki duhovnik z veliko začetnico, torej tisti, ki je hkrati duhovnik in žrtov, kajti noben drugi ne bi mogel njega žrtovati, darovati, ampak on sam sebe žrtvuje, kakor tudi sam govori, da to on dela po svoji lastni volji, ki je seveda enaka volja očeta. Torej je hkrati duhovnik in žrtov, sacerdos et victima, ne? Tako bi bilo v latinščini in to je zelo poznana zadeva, upajmo. Druga stvar, naš Gospod je kralj, ne? Čeprav je to ta tretja lastnost, kralj z veliko začetnico oziroma edini pravi kralj, ker sveto pismo uporablja kot nek izraz knez, tako ko govori o teh zemljskih kraljih. Ni nobeden pravi kralj. Pravi kralj je edino le Bog. Torej, naš Gospod Jezus Kristus je edini pravi kralj in vemo, njegovo kraljestvo ni od tega sveta, ni od tot in tako kot govori. To pa ne pomeni, da naš Gospod ne kraljuje tudi nad tem svetom, ne? Ampak pomeni, da je on vse vladar, torej vlada nad vsem, vlada tudi nad svetom. Ne? Ampak seveda njegovo kraljestvo ni od tot, je od Boga, je Božje kraljestvo to. In molimo, da bi to kraljestvo bilo tako v nebesih, kot tudi na zemlji. Ne? Ampak pojdimo na preroka, prerok z veliko začetnico, edini, ki zares ve, kaj je to Božja volja, je lahko samo Bog. In on je edini pravi prerok. Vsi drugi preroki so imeli neko delno razodetje, na katero so se tudi pripravili, kot recimo Mojzes in Elija, Mojzes, ki se je postil, kot smo rekli, 40 dni, da je prejel desetere Božje zapovedi, Elija, ki se je 40 dni postil, da mu je bila razodeta Božja volja. Potem tudi Daniel, ki se je 3 tedne postil, mu je bila razodeta Božja volja in tako naprej. Ne, ti preroki, pak to je vse delno. Tudi recimo apostol Janez svojih videnjih imel je čudovita videnja, nam jih je tudi podal delno, ne, spravi svoji evangeli, svoja pisma in potem apokalipsa, razodetje. Ampak to so bila vse delna videnja, ne? In delno spoznavamo, nam pravi tudi apostol Pavel. Nekoč pa bomo v resnici spoznali, ne? Bomo videli Boga, kakršen je.
smislu, tako kot se ga vidi lahko v samih nebesih. Torej, naš Gospod je prerok in kot prerok tudi deluje in nastopi, da pove, da je konec te daritve, te žrtve, tega bogoslužja, kakor je bilo doslej in da tiste živalske žrtve nič več ne bodo pomenile. In je treba seveda drug tempelj postaviti in to je seveda tempelj cerkve, ampak krati, ne, tudi pojdite, naredite vse narode za moje učence ali pa oznanite evangeliju samostvarstvu, Markovem evangeliju, krščujte jih v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha in učite jih spolnjevati vse, karkoli sem vam zapovedal. Ne? Torej, pri Svetem krstu tudi mi postanemo svetišče Svetega Duha, postanemo Božje svetišče in tudi nad nami Gospod prevzame oblast. In tudi to je tisti tempelj, ki je postavljen, ampak seveda postavljen je znotraj tega še večjega svetišča, ki je Sveta Cerkev. Sveta Cerkev, ki je na treh ravneh, ki je ta vojskujoča se cerkev tukaj na zemlji, na poti v nebeško domovino, je tudi očiščujoča se oziroma trpeča cerkev, kjer so virne duše v vicah in je zmagoslavna cerkev v nebesih. In to je vse povezano, te tri ravni, to je vse povezano. To smo lepo danes razmišljali, ko smo se pripravljali tudi na prejem oziroma na podelitev zakramenta Svetega krsta, ki bo enkrat se zgodil pač pri enih faranih, ne, zdaj v kratkem. Tako da jim je bilo zelo dragoceno tako razmišljanje, ker premalo o tem govorimo, brate in sestre, premalo o tem, da imamo mi vedno ob sebi ne samo naše zavetnike, nebeško mater Marijo in take stvari, ampak vedno imamo ob sebi tudi naše angele varuhe. In zelo je treba poudariti tudi to, ko se ustanovi družina pri svetem zakonu, dobi svojega angela varuha. Ko je nekdo posvečen v škofa, med drugim želimo vse najboljše in obilo blagoslova novemu celskemu škofu, tudi dobi svojega dodatnega angela varuha, škofija, ki ga ima država ali pa dežela, ki ga ima svojega angela varuha. Ne? Tako da to so take pomembne resnice, ki jih moramo tudi poznati in potem tudi ta resnica, da kako nam desetkratno vračajo verne duše v vicah, če mi kaj naredimo zanje, če zanje molimo, če darujemo svete maše, če se postimo, zadoščujemo tudi zanje, za njihove, še za njihove tiste kazni, ki jih pač žal prestajajo na tej poti v nebesa, ker oni si ne morejo več sami pomagati, mi moramo pomagati, ne? To je tisto. Torej, zelo pomembna zadevščina. Prav je, plemenito je moliti za mrtve, ne? Kot je recimo rečeno tudi v knjigi Makabejcev. Ne? To je zelo pomembna zadeva. Ne? Tako da, naš Gospod kaže, ne, na to novo postavitev, ne, o tem, kar govori apostol Matej, v svojem evangeliju o postavitvi novega Izraela, ne, če to povežemo potem z apostolom Janezom. To. Zato mi moramo skrbeti kot podoba Kristusa, duhovnika, preroka in kralja, kar smo postali pri Svetem krstu, da tudi mi smo duhovniki in se posvečujemo, da smo preroki in torej pričujemo za resnico in da sledimo Božji voli, ki je v Svetem pismu in izročilu, nauku cerkve torej, in kot tretje, da smo tudi kralji, da vladamo nad seboj in potem kasneje, ne, tudi vse to velja, kadar enkrat to delamo nad sabo, velja potem tudi to preroško delovanje, ki je pravzaprav učiteljska služba, da
izvršujemo ta dela bratske ljubezni, ki so duhovna. Torej grešnike svariti, nevedne učiti, dvomljivcom prav svetovati in tako naprej. Ne? To so še kako preroška dejanja, ne? Ta učiteljska služba. Ampak začeti treba seveda najprej pri sebi. In ko govorimo o tem svetišču, ki ga je treba očistiti, najprej treba očistiti svoje svetišče, svoje Božje svetišče, svoje svetišče Svetega Duha, torej svoje telo, svoje srce najprej. Ne? Torej se boriti za čiste misli, besede in dejanja. Blagor čistemu srcu, kajti ti bodo Boga gledali. Tukaj moramo začeti, brate in sestre. Brez tega ne bo šlo. Tukaj je treba vršiti ven vse tiste posvetnosti, vse tista naša kupčkanja s svetom, ki jih vedno delamo. Nekje moramo začeti vendarle. In zato poslužujmo se v tem času, tudi če je nekoliko ovirano, ampak vendarle, možno je prejemati se te zakramente. Zlasti pa, kot je lepo opozoril tudi naš ordinarij, koprski škof Juri Bizjak, da prejmemo zakrament svete pokore, spoved. To je zelo pomembno, brati in sestri. To je drugi krst. To je tisti drugi krst, ki ga mi lahko prejmemo. Ne? Ker druga možnost je krst krvi, ne? Ta drugi krst, kot so rekli tudi crkveni očetje, o tem tudi večkrat govorimo. Torej, poslužimo se tega, očistimo to svoje svetišče. Če nismo bliže dolgo časa, eni bo rekli, a, kaj bom s tem delal? S tem boš ti spet postavil to svoje svetišče, zdaj je ruševina. Ti zdaj ne živiš v polnosti, ti životariš. Ti životariš, ti si napol mrtv, zato ker tvoje notranje, tvoje duhovno življenje je mrtvo. To je tisto. Zato mi potrebujemo zakrament svete spovedi. Zato prejmemo Božjo milost, smo v naših žilah se pretaka Božje življenje spet, ne? In potem smo tudi res povezani s Kristusom. Ne? Prejmemo potem čisti to njegovo telo, ne? In smo združeni z njim. In ne samo z njim, smo še posebej združeni potem z vsemi brati in sestrami v cerkvi, tako živimi kot tudi že pokojnimi, torej vernimi dušami v vicah in vseh, ki se že veselijo v nebesih in nam tam tudi pomagajo, pa tudi z vsemi angeli in tako, kot smo tudi že lepo rekli. Tako da, to je delo, ki se izplača. To so tiste čistilne akcije, zdaj, ki je pomlad počasi. To je tisto pomladno čiščenje, ki je najbolj pomembno in najbolj potrebno. Ne? Zato, ker če ne, mi ne moramo imeti pravih odnosov. Če ne uštimamo tega odnosa z Bogom, ne bomo imeli nikoli ne pravega pogleda na življenje, na svet, niti ne bomo imeli pravih odnosov med seboj. Ampak moramo res temeljito narediti to čiščenje. Temeljito. Res pogledati s pomočjo teh pomagal, bomo rekli, kako, kaj živimo, te Božje in crkvene zapovedi, glavne grehe, če smo kaj preveč vdani, kakšne te pregrehe in tako dalje. Vse te zadeve in kako seveda tudi izpolnjujemo vsak svoje stanovske dolžnosti. Ponavadi se začne prav tam. Ne? In če rečemo lenoba, ne, ki je bilo zdaj nekaj v teh dneh o tem govora, lejte, noben se ne more tukaj pohvaliti. Lenoba, ki je najprej tista, da bodi si slabo opravljamo svoje dolžnosti, bodi si, da jih opuščamo in take stvari. Ne. Tukaj začenja ta zadeva. Delimo korak po korak, ampak izberimo si res eno področje, kjer vidimo, da bi lahko najprej napredovali. In tradicionalno danes zgoduje sveti Tomaš Akvinski, ampak dajmo ga omeniti, on lepo pravi, da kako prsti na roki
vse hkrati rastejo, ne, ne vsak po sebe, enkrat teden, enkrat drugi in tako. Vse hkrati in tako kot vse hkrati rastejo, pravi, se splača potruditi za eno področje, kjer smo šibki, kjer smo grešni. In potem bo to povleklo tudi ostala področja, da se bomo izboljšali. Naj torej to velja za nas, naredimo. Vsak dan se pravi en trden sklep za drugi dan, ki ga bomo uresničili in dajmo se res potruditi, da ga uresničimo. Vedno pa, ko se spovedujemo, ne bo res en tak realen trden sklep še. Ne, ne samo tega ne bom več delal, poboljšal se bom, ampak tudi vsak od nas res pomisli točno eno področje, kjer res se potrudi izboljšati. Ker mora biti videti napredek, ko se spovedujemo. Če ne, tudi tisto je lahko nekaj zelo takega navajenega in tako dalje. Ne, ne, mora biti tudi napredek tukaj. In zato dajmo si izbrati eno področje in potem izboljševati zadevo. Tako, naj bo to za danes vse. Hvala Jezus v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.